dobri skajo in pojo, drazba. Pa ne, ja nije zapalila, sem palila. Veš, kaj sem poslušala, tralala. Dobri skajo in pojo, jaz pa ne moram, tu je kopič. Znamo vsak svojo. Ja. Spraznam na kozarce, zapraka flanka. Čas je našlo zlo, zdaj pa ni več tako. Časi smo vince pil, zdaj pa bodo. Čas jih me vladaj ma, čas jih pa godrnja, čas jih pa kjerbe bi. Prav, pa le še pri. No, tako je to. Da ni prej je pravila, da je tako. Ne, da si žlijak. Časih me rada imam.